Pred evrom 2020 je idealen trenutek, da narediš korak naprej. Razlike med stavnicami so ogromne. In zakaj ne bi za iste stave bil izplačan več, če si lahko? Igraj na stavnicah, ki ti ponujajo največ. Izbira stavnice je stavničarjeva svobodna odločitev in jaz ti bom v tem videu argumentirano pokazal razliko med tremi stavnicami in katera nudi najboljše pogoje, torej katera ima najvišje kvote, ima največ ponudbe in najboljši bonus. Najpomembnejše so absolutno kvote. Višje kvote, kot vam stavnica ponuja, lažje boste vi prišli do denarja. Višino kvote pa na vsaki stavnici definira marža. Marža je torej nek procent, ki ga stavnica na vsaki vaši stavi zase vzame. Razlika med tem, koliko kjera stavnica vzame, pa so zelo velike. In v tem videu ti bom razkril, katera stavnica vzame najmanj oziroma ima najvišje kvote izmed stavnic B365, E-stave in Mailbet. Iz omenjenih stavnic sem vzel vse tekme, ki se bodo na Euru igrale med petkom in torkom in so seveda trenutno v ponudbi. Zračunal sem, da je poprečna marža na E-stavah za stave na redni del tekem v poprečju 7,74%, medtem ko je marža na vsoto golov 2,5 gola 9,04%. Ampak, ker moramo kvotam, ki vam jih ponujajo e-stave, dodati obvezno še 10% davek na vplačilo, ker kolikorkoli obrnemo, se to pozna na vaših izplačilih, dobimo maržo skupaj s tem davkom bistveno višjo. In ta znaša za stave na redne dogodke v povprečju 18,34%, in stave na 2,5 gola znaša skoraj 20%, torej 19,88%, kar je tako zelo velika marža, da v praksi to pomeni, da je zelo, zelo, zelo težko oziroma praktično nemogoče na takšni stavnici ustvarjati profit. Na B365 poprečna marža na redne stave evra 2020 v poprečju znaša 6,12%. Medtem ko poprečna marža na vsoto golov 2,5 gola znaša samo 5,64%. In če pogledamo še marže na Mailbet, ugotovimo, da imajo poprečno maržo na redne dogodke samo 4,4%, kar je v primerjavi z B365 nižje in v primerjavi z e-stavami brez davka bistveno nižje, kaj šele, ko na e-stavah dodamo davek, ugotovimo, da ima v bistvu Mailbet skoraj petkrat nižjo maržo, kakor e-stave. Če pa pogledamo maržo na 2,5 gola, ta na Mailbetu v povprečju znaša 5,82%, kar je spet bistveno nižje kot na e-stavah in primerljivo oziroma zelo, zelo podobno kot na Bet365. Pa da ne bomo samo v procentih, gremo v prakso, kaj to pomeni za vaše dobitke. Če random naklikamo tri pare, recimo zmaga Nemcev, zmaga Nizozemcev in pa manj kot 2,5 gola na tekmi med Dansko in Finsko. To pomeni, da boste na e-stavah za vplačanih 40 evrov dobili 247 evrov, za isto stavo na Bet365 289 evrov in spet za isto stavo na Mailbetu kar 312 evrov. Na eni stavi se to pozna več kot 50 evrov razlike. Zdaj se pa vi vprašajte, ali boste za iste stave izplačani pošteno, ali boste za iste stave izplačani bistveno manj. Odločitev je vaša. Jaz vam predlagam, da vzamete, kar vam pripada. Stavna ponudba, še en zelo pomemben element pri izbiri stavnice. Osnova stavne ponudbe je to, da vi lahko katerokoli stavo odigrate kot single. To je neka osnova, ki jo mora imeti vsaka stavnica. Recimo e-stave tega nimajo. In vam ne pustijo, da recimo vi vplačate na tekmi med Turčijo in Italijo dvoznak na Turke. Enostavno ne morate tega vplačati kot samostojno stavo in to je zelo narobe. Medtem ko recimo Mailbet omogoča, da vi lahko vse stave odigrate kot single. Ne glede na to, za kakšno vrsto stavo gre. Vse je single.
Če pogledamo samo ponudbo stavnic, torej kakšne možnosti imajo stavnice, da stavite na evropskem prvenstvu, lahko vidimo, da na e-stavah imate na voljo na vsaki tekmi približno 29 opcij. Več ali manj gre za te običajne stave, torej vsoto golov, kjer ekipa doseže gol, dvostranske stave, redni, s tem da morate vedeti, pogledajte, redni in vsota 1,5 golov skupaj ne morate stavati kot single, kar posod druge lahko. Torej, nič posebenega ponudba, takšna kakršna je, je. Na Bet365 je 83 možnosti na vsaki tekmi, kar je bistveno več. Če pa pogledamo Melbet, pa vidimo, da je kar 1458 opcij, zdaj jaz mislim, da 1458 jih ravno ni, ampak jih je pa zelo, zelo velik. Torej, lahko stavite na totale, na handicape, tukaj imate popularne stave, na igralce, na gole, torej vse in asistence in gole in rezultati plus totali in vse živo, skratka res ogromno, ogromno, ogromno ponudbe. Predvsem všeč mi je tudi tale opcija in sicer Bet on Big Tournaments in izberete Evropsko prvenstvo v nogometu in imate za vsako ekipo, ali bo prva v skupini, ali bo druga v skupini, ali bo tretja v skupini, ali bo četrta v skupini, se bo uvrstila v izločilne boje, bo se uvrstila v četrtfinale, polfinale, finale, bo druga in tako naprej, skratka res ogromno, ogromno enih možnosti za stave in kar se tiče ponudbe je MLBet zagotovo brez konkurence in najboljša stavnica, ker res ponuja zelo, zelo veliko možnosti za takšne in drugačne stave od igralcev do ekip, do res vsega, kar vam srce poželi. In za konec še bonus. Zakaj ga ne bi izkoristili, če ga stavnice ponujajo? E-stave recimo za tiste, ki še nimate akaunta oziroma na svoj stavni akaunt še nikoli niste depozitirali, ponujajo First Deposit bonus. 50% do zneska 10 evrov. Ja, ne hecam se, prav ste slišali. Glamuroznih, neverjetnih oziroma smešnih 10 evrov. Bet365 v tem trenutku nisem zasledil, da bi ponujil kakšen bonus. Medtem ko Melbet ponuja za first deposit bonus, če še nimate akaunta, pa si ga naredite, ob prvem depozitu, če za bonus kodo upišete brdo para, dobite 100% bonus do 130 evrov depozita. Se pravi, depozitirate 130 evrov, dobite 260. S tem, da je bonus pod pogoji stavnice potrebno obrniti. Tako je na vsaki stavnici z bonusi, treba ga je obrniti, preden ta postane real money. Medtem, ko s svojim denarjem, ki ste ga depozitirali, lahko igrate kar hočete. To je to. Če še niste zamenjali stavnice, ni nič narobe. Narobe je, če jo ne boste. Seveda, če igrate na stavnici, ki ima slabe pogoje, ki ima slabe kvote, slabo ponudbo in nima vseh tekem single in tako naprej. Igrajte na stavnici, ki vam da največ za vaš denar. Tako boste lažje prišli do profita, do katerega je že tako težko pridati in vsaka malenkost odloča. Če še nimate akaunta na Melbet, si ga naredite. Ne toliko zaradi bonusa, kolikor zaradi ponudbe in kvot. Če imate težave pri registraciji, pa me kontaktirajte, z veseljem vam pomagam vse te zadeve urediti in ne pozabite na bonus kodo BRDO PARA.